Naprava za slonom na vetrobranskem steklu prikazuje sliko v voznikovem vidnem polju na virtualni razdalji 2 metrov. Tako lahko voznik dostopa do informacij o vožnji in navigaciji, ne da bi pri tem pogledu maknil z ceste. Prikažejo se na primer trenutna hitrost, navigacijski sistem, opozorilo ob prekoračitvi omejitve hitrosti in funkcije za pomoč pri vožnji. Zložljivi zaslon, ki prikazuje informacije o vožnji v barvah visoke ločljivosti, se odpre, ko se zažene motor in se zloži, ko se motor ugasne. Je ergonomsko oblikovan in enostaven za uporabo, saj uporablja samo simbole in piktograme. Višino prikazanih podatkov na zaslonu lahko prilagodite prek večfunkcijskega zaslona.